Gledate oddajo Klepet ob kavi. Hvaležno pozdravljeni, dobrodošli. Danes v moji družbi nekdo, ki je sam sabo podpisal doživljenjsko pogodbo. Kašno nam bo povedal, ker sam Klemen Selaković, lepo pozdravljen, dobrodošel. Hvala za povabilo. Najprej vsa čast, spoštovanje in hvaležnost za vse vsebine, ki jih ustvarjaš. Si ena taka podcast zvezda in mi je zelo, zelo všeč, na kakšen način podajaš vsebine, kako odpiraš glave ljudem in res obožujem tvoj podcast. Všeč mi je, super goste imaš in dosti teh gostov tudi sama poznam. Ja, vem. In pravijo, koliko so se imeli fajn s tabo. Tako da, evo, zdaj smo se pa midva srečala. Ja, ful sem vesel in enako tudi tep, no. Hvala ti za vse, kar delaš, a ne, tako da. Pet stvari sem te vprašala oziroma prosila, da mi poveš, kako ti dejansko vidiš. Z vsemi temi informacijami, ki jih dobiš, vem tudi, da to, kar govoriš, da sam tudi živiš. In me je zanimalo, katerih pet stvari je tistih, ki sam vidiš, da bojo največji change, največjo spremembo naredile v prihodnosti našega človeštva. Ne? Zdaj, ena stvar, ki si jo napisal, je ta, da se znanje vzhoda, zahoda spaja oziroma neka sodobna znanost in pa starodavne modrosti, ki so že to govorile tisočletja. Potem govoril si tudi o digitalnih nomadih in to temu načinu dela, ki se dejansko spreminja. Omenil si tudi psihadelike, pa blockchain. Ja, bitcoin za tiste ljudje, ki ne poznajo tega izraza. Ja. Ampak, ok, čist en komentar tukaj. Ja. Zdaj so v bitcoinih začele govoriti frizerke, pa natakarji, pa tako naprej. A se ti zdi, da je zadeva še vedno vroča? Jaz to malo drugače gledam, se pravi, na daljši časovni premici, tako da je popolnoma vseeno, frizerke govorijo. Jaz mislim, da pač ta tehnologija je neki naravni izuma ognja. A ne, zdaj nimava časa, da bi šla v to noter, ampak ker sva zbrala nekaj druga. Nekaj mogoče celo bolj pomembnega. Danes bomo govorila o učinkovitem altruizmu. Pa dejva ravno s tem začeti. Zdaj, ogromno zapisov iz različnih kultur, iz različnih časovnih obdobij dejansko zmeri govorijo o tem, kako pomembno je dajet, kako pomembno je to pravilo 10% in tako naprej. In nekaj let nazaj si se tudi ti sam odločil, da 10% dejansko daš, torej neka doživljenjska pogodba, ki si jo podpisal sam sabo. Ja. Kako si prišel v bistvu do tega? Zakaj si se to odločil? Si kakšno knjigo prebral ali je prišel malo drugačen navdih? Ja, kombinacija stvari in zelo mi je všeč ta smer, ki si jo načela. Ne. Jaz mislim, da, ker sem se prvič srečil s to hierarhijo potreb po Maslovu, a ne, pa je moj ego nekako takoj šel na vrh te piramide, samo pa je rekel, kako do tega prijeti ali pa kaj to je, najprej moraš opredeliti, kaj to je. Ne. In jaz mislim, da ta samo aktualiziran človek ali pa nek človek, ki je izkoristil popolnoma vse svoje potenciale, jaz mislim, da ima to lastnost, da dela dobro v svetu, pa da pomaga drugim ljudem. Ne. To bi se po moje vsi strinjala. Ne. Zakaj pa do tega ne pridemo, je po moje zato, ker smo v nekem občutku pomankanja, ne, ne pa obilja. Ne. In jaz, ki sem nekako na ekonomski fakulteti spremljal našo zgodovino razvoja, ne, sem v bistvu videl, da zadnjih 100.000 let smo mi živeli skor z enim dolarjem na dan, recimo, ne. Potem pa se je zadnjih 200 let to drastično spremenila. Ne? Znanstvena revolucija, industrijska revolucija. Ne? In še vedno nimamo občutka, da živimo v obilju. Pa imamo polno rit vsega, ne? Ja, imamo mogoče smo najbogatejši ljudje ali pa ljudje nad svojimi predniki. Recimo 99,9% ljudi je živel drastično manj materialno, je imel drastično manj, kot mi. Ne? Ampak ja, kako se tega v bistvu framework ali pa tega mindseta, ki ga imaš, znebita, ne? Da v bistvu živiš v obilju, je tako, da se pač odrečeš nečesa, ne? In da daš nekomu, ki to bolj potrebuje kot ti. Ne? Ful mi je zanimivo, brala sem v tvojem zapisu, da se res ne zavedamo tega, koliko smo dejansko privilegirani. Zdaj, sama sem prišla nekako do tega, ker sem šla ful potovat. Kako si ti prišel do tega, da si dejansko to začutil? Ker to ravno to, kar zdaj dejansko ugotoviš, ka greš nekam, vidiš, koliko so veseli, pa nimajo skoraj nič, ne? Pa da zraven vzamemo še dejstvo, da danes umiramo, zbolevamo zaradi tega, ker imamo preveč vsega. Ja. Ne? Ti tak malo, se opravičujem izrazu, ampak mind factor di. Ja, ja.
Jaz sem v bistvu to, čez to pršel čez številke, a ne. Recimo, če... A, če mentalni sem, tip, ok. Ja, zelo, zelo, zelo močen, pač probam najdeti nek balance, a ne, je kar izziv, ampak ja, 1300 evrov je poprečna slovenska plača, neto, ne. To te uvršča med 5% najbogatejših ljudi na svetu. A ne, to dosti ljudi ne pomisli na ta način. In to je že popravljen za neke stroške bivanja, ne. In mene je v bistvu to zadel, ne? Da v bistvu živijo ljudje v situacijah ali pa umerajo v situacijah, ki jih bi mi kot človeštvo lahko preprečili. A ne? Ne vem, 6 milijonov otrok umre vsako leto in to so otroci pod petim letom starosti in umrejo zaradi razlogov, ki so povezane z revščino. Ne? To je, jaz sem se pol malo s številkami poigral, to je, mislim, da 16 tisoč otrok na dan, to je 10 na minuto. Se pravi, to pomeni, da preden bom jaz do konca tega stavka pršel, da nekaj otrok pač umre zaradi razlogov, ki bi jih lahko mi preprečili kot človeštvo. Ne. In jaz sem tako do tega pršel. Ne. Wow, deep. Ampak na svoj moški mentalni način, ampak sploh nima veze to. Ne, to ni pomembno. Se pravi, a mi lahko prosim praktično poveš, kako se tega lotiš? A to delaš pol vsak mesec, ali delaš to enkrat na leto, komu dejansko daš teh 10%, pa tak naprej? Daj mi to praktično malo. Ja, v bistvu je tako, ne. 10% je čist neka taka številka, ki se mi zdi, da večini ljudi ne bi drastično spremenili življenja, še vedno pa imamo mi neverjetno priložnost, da s tem malim zneskom dejansko rešujemo življenja. Ne. In jaz se vedno tako vprašam, ne, nekak na smrtni posli, človek, ki je rešil par življenj, ne, na kakršen koli način, se sigurno boljš počuti zaradi tega. Ne. In jaz nekak pol pač probam ljudi prepričati, ne kot moraš pomagati, ker si privilegiran, ta argument je zelo tečen, ampak lahko pomagaš. Okay. Ti imaš v bistvu to priložnost, ker skor noben človek, skor noben tvoj prednik ni imel take priložnosti, kot jo imaš ti, da rešiš življenja. Procent si sam zbereš, jaz sem si zbral za enkrat 10%, cilj je nekak, da potisnem to na 50, ne? Ampak na začetku je velik izziv, pol pa je v bistvu stvar avtomatizirana, niti ne razmišljaš o njej. Se pravi, enkrat na leto to narediš? Enkrat na mesec narediš, vsak mesec. Vse, kar zaslužim od vsega prihodka, dam 10% v najbolj učinkovite dobrodelne organizacije. Kako pa zbereš najbolj učinkovite dobrodelne organizacije? Mm. Zaradi tega, ker dosti dobrodelnih organizacij so dobrodelne organizacije, pa v bistvu odzadi so zelo dobičkonosne organizacije, ki imajo zelo dobre kreativne računovodje, ki znajo skriti in prikriti te zadeve. Pa marketing imajo. Da. Se pravi, tukaj se moraš malo vprašati, kako bo moj 1 evro, ki ga podarim, maksimiziral nek učinek. Ne? Se pravi, bo pomagal največ ljudem, največ možno. In jaz mislim, da imamo tukaj ljudje en problem, da takrat, ko dajemo, se ne razmišljamo na tak način. Razmišljamo pa na način, ker recimo, če bi midva zdaj ustanovila neko podjetje, bi midva začela računati, kam se nama splača dati ta denar, kako se bo obrestoval, kakšen bo ROI, return on investment, donosnost. Se pravi, nič tle ne upoštevaš intuicije, ampak hočeš zagotovo cifre. Tako je. Jaz mislim, da je tle pomembna ta združitev srca pa razuma. Dobro. Ker če samo sledimo srcu, bomo delali neoptimalne stvari, pa mogoče celo napake. Okay. Zdaj za primer, ne, ene organizacije so toliko učinkovite, da so bolj učinkovite kot najbolj znane, recimo 10.000-krat bolj učinkovite. Ne? To pomeni, da bi mogli mi 10.000 evrov dati v eno znano organizacijo in bi to bil isti učinek, kot če damo 1 evro v zelo učinkovito organizacijo. Ne? Wow, in to je super urodje. Ja. Ali te organizacije dejansko najdeš v Sloveniji ali so bolj v tujini? Ja. V Sloveniji ali ni lahko poveš možno... kakšno? Ja, najbolj učinkovita organizacija po nekih raziskavah, ki jih jaz spremljam, je Against Malaria Foundation. Se pravi, to je fundacija, ki se bori proti malariji z načinom, da se kupujejo insekticidne mreže, ki se cela družina lahko v bistvu spi pod njo. Ne. Kaj pa ta koncept? Ja. Se pravi, daješ denar nečemu, kar se bori proti, ne za. A veš? Ja, v bistvu to je za
šolstvo, za izobrazbo, za družino, za to, da recimo, če mama umre v podsaharski Afriki, če otrok zboli za malarijo, domi ne popadajo. Ne? To si mi sploh ne znamo predstavljati, ker smo ven iz tega. Ne? In tako da to je ena tak problem, ki se ga da zelo, zelo enostavno rešiti in zelo učinkovit način. Ok, super. Še kakšna organizacija oziroma bomo dali pod, bomo naredili eno novičko, pa pod opombam lahko najdete tiste organizacije, kamor dejansko, kjer si jih ti, jaz ti povsem zaupam, da si ti dobro pogledal cifre, ker jaz pa nisem za te stvari, jaz pa krvavo začutim, pa je to. No, vse to je super, ampak tako, recimo, če si predstavljamo eno organizacijo v Ameriki, ki trenira pse vodnike za ljudi, ki so slepi. Se pravi, če mi hočemo tazga psa natrenirati, rabimo 10 000 evrov. Okay? To je zelo zahtevno šolanje za psa. Ne? In potem dobi nek slep človek psa, ki ga vodi. In to je dobro. Naredili smo dobro dejanje. Ne? Ampak za 40 evrov mi v podsaharski Afriki nekoga ozdravimo slepote oziroma preprečimo, da bo postal slep. To je posledica trahoma virusa. Recimo 40 evrov stane zdravilo. Ne? Wow. Tako da, ker damo A opcijo, začutil sem srce, to je zelo dobra organizacija, trenira pse. Se zato pa tebe vprašam, a veš, da mi ti poveš cifre. Zato, da mi ti poveš cifre. Nekaj mi povej, Klemen. To, kar si povedal, vse podpišemo. No. Ampak poznam kar nekaj primerov ljudi, ki dajejo ful javno in imajo ful dobre storije in imajo ful dobre Facebook objave in delajo to zgolj zaradi samopromocije. Dajeti javno, dajeti, da vsi vedo, a ni una fora, pač daš tako, da noben ne ve, pač je to tvoja stvar, je to tvoj odnos, daješ to anonimno. Kako gledaš na to? Ja, ne strinjam se s tem, ne. Jaz sem en izmed teh, ki to zelo javno dela, zato ker si nekako predstavljam svet, ki bi to postalo zelo normalno. Ne? Se pravi, da namesto, da bi mi tekmovali za to, kdo ima lepše obleke, kdo ima boljši avto, kdo je bolj uspešen, da bi mogoče tekmoval v tem sistemu, kdo največ da. A ne? In ta bi lahko bil največji car in največji ego bi imel, ampak to bi bil boljši svet. Ja, bi bil boljši svet. Ja. Ampak še vsem, tekmovalnost, ego, a ni to nekaj, čemer hočemo iti stran dejansko? Ali pa to lahko uporabimo v prid sveta. Ne? Ok, to mi je všeč. To mi je definitivno. Pač ega se ne moramo znebiti, to jaz mislim. Ne? Jaz sem to velik časa probaval, ne? Ampak lahko pa z njim postaneš prijatelja. Ne? In potem delata z roko v roki za boljši svet, recimo. No? Super, the best. Razširjati svoj krog odgovornosti. Kaj to pomeni? Razširjati svoj krog odgovornosti. V tem smislu, da se mi kot človek zbudimo, hej, se si človek, Madonna, valjda, da si odgovoren tudi za vse ostale, valjda, da si odgovoren za sočloveka. Ker sem nikoli pozabila, ko sem se preselila v Ljubljano, sem padla sred tam neke zebre, v glavnem, v šoku sem... fizično si padla. Fizično sem padla. In sem bila v šoku, ker mi ni nihče pomagal. V mojem majhnem mestu, iz koder jaz prihajam, pa takoj bi mi kdo pomagal. V Ljubljani so pa kar mi mene hodili. Kaj si tukaj mislil, da razširimo svoj krog odgovornosti? Ja, kakor jaz opažam zadnja leta, imamo ljudje veliko težav, ker želimo spremeniti svet izven nas, ne pa pač sebe. Ne? In s tem, kar rečeš, razširjati krog odgovornosti, začneš v točki, ki je nulta, pri sebi. Ko imaš sebe nekako urejenega, potem to razširjaš in si odgovoren in vzemaš recimo bremena ostalih ljudi. Ampak začeti moraš pri sebi. Nujno. Zaradi tega, ker obstaja zelo veliko ljudi, ki so dobri kot kruh, vse dajo, še tist, kar sami nimajo, pomagali bi vsem v vsakem trenutku, ampak v bistvu pa vidiš, da je mogoče to način kompenzacije, zaradi tega, ker pač zase pa niso poskrbeli, zaradi tega, ki imajo mogoče vzorec, da niso vredni, ali kaj? Ja. Kako dejansko gledaš na to? Kako pomembno je, da... Se pravi kaj, najprej moramo biti sebični? Ne. Jaz mislim, da si vedno sebičen, zato ker smo vsi povezani. Zdaj, če se mi lahko gremo v utvaro, a ne, delam to izključno zaradi drugih. Ampak jaz mislim, da
na koncu priješ vedno do sebe. A ne? Ampak mi smo kot bitja, toliko smo povezani med sabo, da zato vse te starodavne, kot si rekla, tradicije ali pa nauki govorijo glih o tem, ne? Da moraš pomagati drugim, ker si sebi s tem pomagal. Ne? Mm-hmm. Mi smo v bistvu dosti bolj povezani, kot se mi zavedamo. Se pravi, ti daješ zaradi tega, ker je tebi to totalno cool feeling. Ker imam boljše življenje zaradi tega. Okay. Ja. In s tem, ker imam lahko boljše življenje zaradi tega, lahko še več dajem. Imam pol še boljše življenje in pol lahko še več dajem. Pol imam še boljše. In v bistvu padeš v neko spiralo dobrega življenja in tako razširjaš krog odgovornosti. Ne? Probaš biti pač dober član te družbe, a ne? Ne pa destruktiven član te družbe. Mm-hmm. Tako da se mi zdi, da sebičnostjo ni nič narobe. Okay. Se pravi, vsi iščemo in lovimo užitek? Mhm. Srečo. Smo pa res dobri. Srečo ali pa mir. Užitek pa tudi. Ne? Sam tukaj se moramo po moje paziti, ne? Da nas ta užitek ne pripelje do tega, da delamo proti sebi. Ne? Se pravi z neko odvisnostjo. Uh-huh. Okay. Tukaj imava tudi tako, ne? Užitek in sreča. Uh-huh. Ne? Sreča bolj dolgotrajna, pa potem imamo še radost, še sploh druga, ne? Druga. Tudi vidimo hormon, dopamin, serotonin. Skratka, to so vse stvari, ki jih lahko gledamo tak. Zelo mentalno, zelo analiziramo, zelo dejansko tudi z vsemi številkami in tako naprej. Koliko pa ti krepiš intuicijo v svojemu življenju, pa ta občutek spontanosti, ta flow, v katerega padeš. Ja. Na kakšen način gledaš na to? Ja, jaz mislim, če moraš krepiti svojo spontanost, pol nisi spontan. Okay. A ne, pač spontanost je v vsemu, a ne, tudi v nespontanosti. Tako da, kako krepim? Ne krepim. Pač, če sem mentalen nek trenutek, sem pač mentalen. Če sem nementalen, sem nementalen. Tako da, probam vsako sekundo zajeti pač po svoje. Ne. Kako ti to, glede na to, da pač daješ, o tem govoriš javno, zelo si odprt glede teh zadev in tak naprej, pa vem, da si tudi dosti delo s tujino, da imaš izkušnje s tujino in tako naprej. Kako gledaš, glede na to, da tudi ustvarjaš za Slovence podcast v slovenščini, kar je kar zanimivo, ker bi imel veliko večji reach doseg dejansko, če bi delal v angleščini, kako gledaš slovensko mentaliteto? Kako jo dejansko vidiš? A smo sploh pripravljeni za te tematike, smo sploh pripravljeni to slišati. Predvsem ta naš odnos do denarja, ki, se vemo, v Sloveniji, ne, favšija pa te zadeve. Ja, pomankanju smo vsi malo. Tako. Ja. Kako gledaš na to, kako doživljaš to, da te mogoče drugi gledajo, kot lega, kva je zdaj tale šminker, se tle neki ven meče, pa govori o altruizmu, dej pogled. Kako to doživljaš? Kako to spremljaš? V bistvu to, kar si zdaj opredelila, ne zaznavam tega. Ne? Jaz v bistvu v svojem krogu ljudi je nekako zelo pozitivno vse. Ne? Tudi recimo, kar si rekla za podcast, v komentarjih ni nekih takih ekstremističnih stvari, kot je na kakšnih portalih slovenskih. Ne? Tako da se mi zdi, da se ustvarja nek balonček ljudi, ki so šli izven teh mogoče travm naroda, ne? Pa pač ustvarjajo po svoje, pa so dosti bolj povezani s svetom. Ne? Jaz z mladimi, ki se pogovarjam, jaz sem 30 let star, ampak z 20-letniki, ne? V bistvu ne konzumirajo skoraj nič slovenske vsebine. Ne? Oni so dosti bolj globalni, kot prejšnja generacija. Tako da jaz mislim, da se bo to nekako samo popravljalo ali pa se popravlja. Ne? Recimo, če govorijo o temu, o travmi pomankanja, ne? Kaj jo imamo malo Slovenci, po moje. Ja. Ok, super. Od vseh teh travm pomankanja pa k obilju in krepitvi le tega občutka. Mimo grede, kako živeti v obilju, je knjiga, ki dejansko tudi govori o tem in o strahovi in o varnosti, mogoče je le to vibracija strahu. Preverite in tudi zapiske te oddaje, tega pogovora z vsemi temi organizacijami, ki so preverjene by Klemen Selaković, najdete na www.klepetopkavi.si, tam polinkamo tudi dostop do njegovih vsebin, ki jih torej ustvarja podcast. Krasen, skratka, preverite, poslušajte in pa to tudi.